What music is that I hear? Something to try and make you feel at home. Okej, dela gra się no blok. Danas putujem u Agro. Zdaj si bomo baš ogledali par tih indijskih znamenitosti. Zdaj smo pa pri največjem kamenem tavoru na svetu, pa v Indiji. Nisem 100% na svetu, sam skoraj 100% na svetu. Ne moram bo ne pohititi. Zdaj smo tole pri stolpu, kot tat minar, sem prav povedal. Visok je pa 20 metrov, pa gradili so ga 100 let. Zgradil ga je pa Kutap. No in ga je nek lider, pač glavni državi, ga začel graditi, ampak je preomrl, pa kaj pol so ga neki njegovi nasledniki, ga zgradili do konca. Imamo pa še tule vzada še en manjši začetek grajanja. Ja, to pa en drug lider ga hotel zgraditi večjega od 72 metrov, sam ga nikoli ni dokončal in je oleg. Zdaj sam 25 metrov. Sem robo jedno. Zdaj sem tu nekaj v eno templu in je tu neka štanga železna. Ne vem, zakaj je točno pomembno, to je mogo očeta prasa, tako ne dejansko poslušal, čem se gre. Sem najbolj zanimiva stvar tega, je bo pa to, da nobej ne ve, iz kjer ga železa je, ker je tako trdo. In dejansko nebej ne ve. Pa ful vek, kaj je tih scientistov je že prišel sem, da bi preučili to železo, pa noben še ne ve, iz kjerga dejanskega železa je, ampak je ena izmed najbolj trdih železov, no. Želez. Whatever. No, to se mi zdaj ful fascinantno. Zdaj pa ne vem, kam sta še ona ta. Juhej. Nekaj, kar je ful smešno, je to, da se turisti ful radi slikajo zravne Evropejcev. Pa ne vem zakaj. To sta zima, nekaj. Viš, tam so, tam sta malo da starško, pa se vsi hoče slikati za malo, pa nobej ni tih fejme, da se hoče slikati. Kar je bilo ful čutno, ne vem. Ej, kak se vama je zdel, bo tih fejme se enkrat? Moram da ga fejme. Se znamo. Ej, se je čelo, se že. Meni je čar ena, včera mi je ena še hvata otroka, da so roki, tega boga ba nisem zdel. Kaj bo čudno. Ja, ona vidi, tako se slika, se hodno. Ja, pa zelo, da bi še prej otroka. To je ba tudi tower pač, stolp. To je ba največji kamenji stolp na celom svetu. Kar je pač škar zanimivo, no. Na, me slika. Zdaj ba, zdaj imam pa dojiz za City Tower, zdaj gremo pa naprej. Kama gremo zdaj? Naprednega sestra. Ja, nekaj. Neko podobno, ne vem rek stranje, ampak neko podobno. Tule je v bistvu zgodovina res taka, da je... Lako je. 1500 let nazaj so gradili temu narete.
V glavnem ti monareti so Mongoli, mongolski vladarji takrat podjarmili te kraje in ti ljudje so potem to gradili, recimo ta stolp so gradili več kot 100 let, dve generacije. Aha. Tisti, ki ga je pa začel graditi, se je pa poškodoval pri polu, ko je padel s konja. Okay. In je umrl, verjetno nisem edini, ko sem skoraj zaspil. Pri enemu templu. Sikh templu. Sikh templu se mu reče, glede mi je ta povedal. Pa jaz sem špegle pozabil, da je nekda. Bravo, nek. Nem te klep. Zdaj pa ne bo te klep. Pa ne te res nem snemati v templu, zvon pa lahko. Do you want this one or ma'am, you will use your own scarf? I will use mine. Can I? Yes. Yes, why not? Of course. That's why I told you to do this. Jaz se ne vašo kaj dodati. Remove your cap, please. Okay. Ti paže, tu pa lahko vedno ruto imel. Ja, super. Yes, ma'am. Huh? Okay. Good view. Yeah. Yes, absolutely good. Na sliki, na. Very good. Zdaj smo pa ready to go. Yeah. Mami, pokaži se. Okay. Zdaj moram pa bos hoditi, pa ruto smo si mogli dati na glavo. Ful je dobro. Zdaj znoter so imeli ful dobro te komolje na reto. Nisem pa smel metr snema zaradi tega, ker je to. Samo je ful dobro. Zdaj pa na naslednjo stvar. Mama si je kupila pač neke obleke, jaz se ne žisti kupil, pa nema si jata na koncu kaj kupila, ne, sam, meni je bo incredible boring. Samo za Tino pa za mamo smo kupili. Samo za Tino pa za mamo, no tega nisem jedno. Zdaj smo pa stopili ven in tule za mano je Indian gate. Okay, zdaj se vozim proti Agri, to je 200 km stran od glavnega mesta Indije, New Delhi, ali Delhi, ker se New Delhi se deli na New Delhi pa Old Delhi. Pa zdaj imamo pa 4-3 ure, okay? Zdaj imamo pa 4 ure časa, da lahko delamo kar hočemo, jaz nimam časa snemati, zato zdaj moja mama snema in zdaj bom prosil, da mi naredi v naslednjih parih urah par shotov, da bom imel za današnji vlog. To jaz pa montiram še včerajšnjega.
subway. Pa subway je, ne, ter sem vredno, ne smem solate jaz, pa paradajsa, pa vegetablo, pač. Zdaj tega, ker opera je z vodo in v vodi je veka možnost, da so bakterije in pole. Tak dobiš kakšne želočne pa prebolne težave. Kar pa ni li fajno. Sem vredno bom še vseeno vzel spicy italijana. Bi že dolgo nisem tega jedel. Perfecto el mundo. V redu. Dobra, pita, vidite zadovoljni, to šlo. Glede smo pico dobili. Jedli smo v Pizza Hutu, to vredno jete, kaj je Pizza Hut. In je bil res tak lifesaver, da smo zdaj dobili pico, kar je bar res dobra. Ja, razen kečape bi malo pekoč, vseh da ću te dobivali kečap, da v Indiji kupovali, pričakujte pekočka. Lica je brez čevade. Kak je pomaranče sok? Very good. A mi daš mu sok? Ja, normalno pomaranče sok, nič kaj drugega. Ne, I just want pizza. Danes je bil pa en dolg travel day. Zdaj smo tukaj čist zraven Taj Mahala. In iz strehe, na kateri je bar, se vidi tudi cel Taj Mahal. In je razgled, sam ga ne bom danes še pokazal, ker je že tema ozuna. Grem pa vseeno gre pogledat in jutri bom letel še mojega drona iz strehe in jutri bo po mojem skoraj 100% en ful epic dan. Zdaj pridejo pa še moje potovalke gor. Po ful so prijazni vsi tole, tih da je ne bolj awesome stvar res. Gre na vrh strehe, ja. Kaj gre? Zdaj, da se ne bi iz te strehe Taj Mahal videl. Verjetno vete, kaj je to Taj Mahal, tako da vam ne bi razlagal. Če pa ne vete, pa pogubljite, ali bo ga to jutro videli v vlogu. Tam nekih ne bi bil Taj Mahal, nijam pojene kje. Kje smo? Agra. Kaj pa je tole? V tej smeri pod njimi bomo po mojo videli Taj Mahal. Najmej, kaj se pa tebi zdi? Kako se ti miši? Glih obratno diši je zdaj. Kje smo šli, da v Indiji diši? Ok, pa sem končal tale video tole v Agri. To bo to, v glavnem. Video sem naredil, video sem zmonteril, video sem objavljen. Zdaj grem pa še monterati današnji vlog, katerega gledate zdaj. Potem pa jutri štartamo z Taj Mahalom. A res so ne morate odtihen tam zuma. No, jutri pa, kje sem ostal jutri, pa začnem z Taj Mahalom, tako da jutri vas čaka en zelo dober vlog. In to bo to za... Mara. To bo to za tale vlog in se vidimo jutri v novem vlogu.